Janos, meni glej. Si gledal fuzbol včer? Če sem gledal fuzbol? Ja. Sem gledal. Sem gledal. Madrid Real, misliš? Ja. Manchester City. Gledal sem, po mi je začel pa motati, ker je bil zvok tako čudno potih. Neke začetniške napake na neki televiziji, ne vem. Siol TV, ne? Siol Planet TV je prevzela pravice za prenos nogometa, ne? Jaz ga nisem mogel gledati, ker sem povezan z družbo T2. A je rekel ti bodo, da si funkcionalno nepismen, je pa, je pa v tem neke ironije, T2, Siol, vse to izvesti. T2 ima problem, Siol, kaj pa... Ga bo pa še imel, ne? Siol, kaj pa v lasti državnega, pa v državnega Telekoma, ima pa vzpon. Ja, jaz ne vem, če je tema najenega pogovora nogomet, fuzbol, ampak... Siol je pa lahko. Siol, ja, začelo se je, ne? Sem jaz prejšnji teden napisal s tem Siolom, ne? Ker, čeprav razumem, je Siol kar nekaj po delu odrihal, pa kar se šel nek aktivizem, nekaj, kar ne bi bil žurnalizem, v bistvu bil pa aktivizem. In tak vtis nastal, da kot če hočem zdaj gledati Ligo prvakov, se moram poenotiti za neko politično postojanko, po starem ključu, ali reportal demokracije in podobne zadeve, požar report in tako naprej. Skratka, črni oblaki se zgrinjajo nad črno vdovo, je bilo rečeno, bojim se pa, da se zgrinjajo nad slovenski žurnalizem spet v podobni meri in na podoben način kot leta 2007-2008. Ne. Ja. Je pa hecen, ne? Mislim tako, da je to funkcijo messengerja, ne? Se pravi prenašalca, kurirčka, tako kar iznenada, ne? Prevzel Siol, ki pač napoveduje, kaj se bo v drugih medijskih hišah dogajalo, ne? In tako zelo vehemenco in privoščljivostjo tudi. Zelo nedostojno in zelo simptomatično. Ne? Še posebej, ker že v izhodišču, še preden so dobro začeli funkcionirati, figurirajo kot politična postojanka in to za javni denar. To pa je nekaj, kar bi vse lahko spravilo v slabo voljo. Ne? Vse, mislim, to saj eno mero bi lahko pokazali, ne? Zlasti pri stvarih, ki so predmet neke novinarske kurtoazije, kolegijalnosti, če hočeš, ne, in to, kar počnejo, je v bistvu poniglavo, ne, kot da se ne bi zavedalo, da so v naslednjem političnem zamahu sami na tapeti in da bodo sami žrtve pogromov takih, kot jih zdaj pripravljajo ali pa naznanjajo, ne. Ampak to, kar pa lahko izluščimo iz tega dogajanja, je pa vezano na kriterije, merila, standarde, ja. Je vezano na pravila, ki ne bi v cehu veljala, ne? Ja, pa po drugi strani pa na kapricioznost in pa, ker mislim, to je že prav utrujajoče, ne, kako se te cikli ponavljajo v Sloveniji. Ljudje, ki so najbolj odvisni in najbolj kapriciozni, najbolj drugim učitajo odvisnost in kapricioznost. Ne poznajo nobenih etičnih kriterijev, ne poznajo nič, samo neko politično naricanje, samo stalno navijanje, ki ga zavijajo v rumeni celofan in pa škandaliziranje, kot ljudje hočejo gledati škandale in tako naprej, poslušati škandale in tako naprej. Mislim, dokler to počnejo v nekih obskurnih, obrobnih medijih še gre, ampak zdaj neka Siol TV ima pa, oziroma Planet TV in tist portal ima pa pridih neke nacionalne zgodbe in konc koncev nekega javnega denarja. In ne vem, če je to ne vem, če je to pravi pristop, v bistvu bi se bilo pa boljš pogovarjati, preskočati te ljudi, za katere se enostavno ve, iz kakšne agende prihajajo in v kakšno agendo grejo. Mogoče bi se bilo boljš pogovarjati o tem, zakaj si oblast spet privošči podoben cikl kot leta 2007, recimo. Ne? Mm-hmm. Zakaj se ne odpove tej noriji, ki se nikoli ne izide in je praviloma vedno uvod in začetek njihovega samopropada. In to se bo zgodilo, to še nikoli ni bilo drugače. Zakaj je treba vedno ljudi spravljati ob živce, ob pamet, zakaj jih je treba vedno nervirati, zakaj je treba vedno javnost držati prestrašeno, jo strašiti, destabilizirati in tako naprej. To so pravo vprašanje. Mislim, da je brezpredmetno govoriti o teh novinarskih kolegih. Treba je govoriti preprosto o tem, kaj počne vlada. No, jaz mislim tako, ne, pač, da je
širši kontekst, ne, je pač ta, da če nimaš nekih šokov, ne, če nimaš nekih šokantnih tudi novic, ne, če nimaš neke klime izrednega stanja, potem težko pelješ politiko, ki pa temelji na nekih, bi lahko rekel, revolucionarnih ambicijah. Ne, revolucionarnih v tem smislu, da gre za ambicijo v veliki meri tudi obračati, ne, obračati neke ustaljene silnice v družbi, ne pa te ustaljene silnice zgolj, dajmo reči, nekoliko modificirati oziroma jih nekoliko drugače naravnati. Ne. Gre za obrate, ne, ja. Zapravo po latinsko za revolucijo. Ne. Popolnoma jasno, ne, ker vodi v vprašanje, kako boš v lepi slovenščini vprašano pošlihtal državo, če ne znaš pošlihtati niti osnovnih razmerij v svoji lastni glavi. Zato namreč gre. Ne. Zakaj vedno na novo prekucati državo razmerje in zakaj precenjevati vlogo medijev, ki vedno in znova postanejo politična žrtev in nikoli ne morejo opravljati svojega posla. Zelo podobno kot sodišča ali pa sodniki, ne? Uh-huh. Zdaj smo imeli pač ta spet škandal v zvezi z sodniki, ker je skrajno pomembna zadeva, da se na ravni javnosti vzpostavi zaupanje v delovanje neke institucije, ki mora biti stabilna, ki mora biti poštena, mora imeti svoj etični kodeks. In seveda popolnoma pravilno, da se izkaže neka občutljivost za to, če ljudje niso, ali pa sodniki niso spoštovali nekatere kriterije, vendar mora to upraviti ceh sam, ne more se v to vtikati neka oblast, recimo. Mislim, zlasti zato, ker gre pri zadevah na gospodarskem oddelku Ljubljanskega okrožnega sodišča, ne, za situacijo, v kateri se vrtijo tudi ogromne količine denarja, ne, se pravi, prvič se odloča o usodah gospodarskih družb, ne? Tukaj je neka vrednost, ne? Hkrati pa tudi poslovanje stečajnih upraviteljev ni nekaj, kar bi bilo zaston, oziroma to ni neka funkcija, ki je karitas, ne? Ki je karitativna. Ne? Gre za funkcije, ki so dobro plačane, zaradi česar, ne, je vides neodvisnosti tako na eni strani sodnikov in sodstva, kot na drugi strani tudi stečajnih upraviteljev še kako pomemben. Ne? Seveda. Ja. In v drugih segmentih države, ki so, dobro, v tem primeru govorijo pač o neki veji oblasti, ne? Sodna veja oblasti, ampak tudi na ravni civilne družbe, kamor pa mediji sodijo, ne? Pa je družba strukturirana pač na kakovosten način, samo če civilne družbe ne pač institucije, ki so konc koncu tudi nek, predstavili nek nadzor nad oblastjo, delujejo avtonomno, delujejo stabilno, kakovostno in ko se vsake tri leta ne dogajajo neke revolucije, se ne dogajajo neki preobrati, ki imajo samo en namen ljudi prestrašiti, strašati in tako naprej. Ne. Ti si evolucionist. Sploh ne vem, kaj sem, vem sem, kaj je narobe in to je, kar se dogaja, je zelo narobe. Dobar je. Sem, da nisi revolucionar. Ja, lej, se vidiš, pride v razmere, ko ti drugega ne preostane. A ne? Primer je, recimo, jaz definitivno nisem pripadnik Rdeče zvezde, a ne? Ampak to, kar se je dogajalo na proslavi 64 ali 65 obletnice priključitve Primorske, a ne? Ko so se letos pojavile zvezde v nadpoprečnem številu na Primorskem, je popolnoma jasen refleks, ki ni govoril več o tedanjih dogodkih, ampak je govoril o sedanjih dogodkih. Ne? In je dobil predih revolucije sploh ne na zgodovinskih izhodiščih, ampak na aktualnih izhodiščih. Ne? In potem se vprašaš, ali niso nemara zgodovinske okoliščine takrat pogojevale enak revolucionaren inkubacijo, če hočeš. So se ljudje navdihovali v podobnih razmerah, ne? In začenjaš zgodovino razumeti na bolj aktualen način, kot si jo razumel nekoč. Ne? Veš, zakaj ni bilo revolucije v ZDA? Ker so jo Pinkertonovi agenti zadušili. Ne. Zaradi tega, ker so imeli svetovljanski in zmiren kapital, ki je ugotovil, ne, da je treba tudi sindikate poslušati in da je treba iti v
državo blaginje in v New Deal. Ne? In ko so to naredili, so to naredili inteligentno in na način, ko razloga za močno delovsko gibanje ni bilo več. Zdaj, če govorijo že o inteligenci, pa o družbeni inteligenci, ne, ravno v tem se bojim je smisel razbijanja visokošolskega sistema pri nas. Ne? Ni razbijanje javnega šolstva. Tok in tok predatorjev, ki so v bistvu naravnan samo na nižanje štandardov in večanje dobička, kar pomeni, če ljudem ponudiš nižje štandarde, se bodo lažje upisovali in dosegali rezultate na teh univerzah, delali magisterije, doktorate in zato plačali vsak pol, ne vem, 10.000 evrov, a hkrati pa zrušati javno šolstvo, ki pa vendarle zagotavlja neko kakovost. Nekdo, ki to počne, je zelo nespameten in Slovenija ta trenutek to počne. Jaz bi zelo prisluhnil šolnikom, zelo bi zaščitil javno univerzo, preprosto zaradi tega, ker se bojim na podlagi tega, kar vidimo, da se dogaja v medijih. Gre preprosto za dekonstrukcijo, za destrukcijo konc koncev, za poneumljenje družbe, zato da jo lažje obvladuješ. In popolnoma žaljivo je, popolnoma nepotrebno je tudi, da se po tolikih letih od nastanka države moramo pogovarjati o tako temeljnih zadevščinah, ki v nekih zrelih dobrih državah ne pridejo nikoli pod vprašaj. Pač nismo zrela država. Dobro, sam s tem se pač ne moramo sprijazniti, da nismo zrela država. Bomo pač delali na tem, da smo zrela, da bomo pač zrela. Pač o tem govorila še naslednjo sredo. Je, o tem bo treba še in še govoriti, ne? In, ampak je pa že mehen utrujajoče vse skupaj, ne, res, že zdi se mi vse skupaj že malo bolano, no, se to lekcijo smo vendar 2008 dal česa, jaz osebno jo imam še zelo živo v spominu in pred očmi in ne razumem, kako se nekateri ljudje v petih, šestih letih ne naučijo popolnoma ničesa. Dobro, od srede do srede, naslednjo sredo znova.